Iluzorno bi bilo pričakovati, da okužb v podjetjih ne bo, sploh ker te večinoma izhajajo iz druženj zaposlenih zunaj delovnega časa. Težavni so tudi odmori za kavico, ko se delavci sprostijo in razdalje več ni. Zaposlenim pripadajo odmori, pripada malica in v tem času seveda mora biti tudi sprejeti ukrepi strani delodajalcev, ki jasno govorijo tudi o tem, kako se obnašati v tem času. In če je pač potrebno, je sedaj v tem času potrebno tudi povečati nadzor. Upoštevanje že spomladi sprejetih ukrepov je vsekakor ključno. Na so zadnje naročila letos so kljub tej situaciji gradbeništvo še kar dobro dela in smo zelo zadovoljni z naročili, z realizacijo, tako da ja, ne želimo si kakšnega lockdowna, ker stvari drugače kar dobro tečejo letos. Najpomembneje tudi za državo je, da se gospodarstvo in podjetništvo ne ustavita. Preventiva pa zavest zaposlenih in mislim, da so pravi, da se zavedajo. Zavedajo se, ker imajo tu doma svoje starše, ki bi lahko jim ta virus kakšna škoda večjo naredi, tako da jaz mislim, da nam bo uspelo. Razveseljivo je, da imamo kljub težkim časom podjetja, ki iščejo delavce. Zaposlujo zaradi tega, ker imajo dobre proizvode, ki imajo kupce in prav v tem času je kar nekaj podjetij iz naše regije, srednjih, večjih in tudi veliko podjetje, dobilo nova naročila in na podlagi teh novih naročil morajo tudi zaposlovati. Vendar pa, dodaja, imajo kljub dosti iskalcev zaposlitve težave najti primeren kader. Če bodo podjetja uspela obvladati število okužb in čim bolj nemoteno poslovati, bodo tudi rezultati na koncu pozitivni, je prepričan Kordiš. Seveda neprimerljivi z lanskimi rekordnimi številkami za regijo. Tudi v letu 2021 bo še nekaj časa ta težava z korono, oziroma s COVID-19, trajala in pričakovati bistveno izboljšanje takoj v letu 2021 ni mogoče. Lahko pa bi se ponovilo uspešno leto 2018, meni Kordiš.